Slovensko društvo za morske sesalce Morigenos je minulo sredo v Piranu odprlo center o delfinih. Gre za prvo znanstveno izobraževalno stičišče posvečeno morskim sesalcem v Sloveniji. Odpiramo center o delfinih v sklopu društva Morigenos in cilj je, da javnosti, širši javnosti dejansko približamo naše delo, raziskovanje delfinov, življenje delfinov in nasploh pač morski ekosistem. Deloval naj bi kot neko stičišče, kjer bi se neke znanstvene raziskave prevedle na javnosti prijazen način, tako da lahko dejansko spoznajo svet delfinov. Delfini so bioindikatorji oziroma naravni pokazalci stanja okolja. Prek proučevanja delfinov lahko spremljamo tudi stanje morskega ekosistema. In ker so izjemno karizmatične živali, ljudje jih imajo radi, lahko dejansko to znanstveno vsebino enostavno približamo tudi širši javnosti in s tem tudi zaščitimo morje. V centru si želijo delfine in njihovo celotno morsko okolje približati javnosti in opozoriti na pomen znanosti pri ohranjanju morja. Prostori centra vključujejo razstavo, na kateri so zbrane zanimivosti iz življenja delfinov. Imamo razstavne prostore, se pravi štiri sobe, v katerih lahko preberete več o raziskovanju delfinov, o evoluciji, o vrsti delfina velika pliskovka, ki je edini stalno prebivajoč delfin pri nas. Potem v Sredozemskem morju imamo pa še posebno sobo, zvočno sobo, v kateri lahko dejansko prisluhnete zvokom izpod morske gladine. Poleg same razstave nudijo tudi razne interaktivne aktivnosti. Med drugim bodo za napovedane skupine izvajali tudi vodene oglede, različne delavnice in predavanja. Naprimer aplikacijo s takimi poučnimi igrami, tako da se lahko obiskovalci prelevijo v raziskovalca in preskušajo naše metode raziskovanja. Potem tekom teh razstavnih prostorov imamo tudi razne točke, kjer lahko preizkusijo različne stvari. Imamo tudi model delfinov na ravni velikosti, tako da lahko dejansko obiskovalec spozna, vidi, kako izgleda delfin v naravi. Projekt je sofinanciran strani Ministrstva za kohezijo in regionalni razvoj in Evropske unije. Same prostore pa jim je omogočila občina Piran. Center je odprt od srede do petka med 10. in 16. uro. Minulo soboto se v dvorani svetega Frančiška Asiškega v Kopru odvil glavni dogodek medverskega srečanja Foruma za dialog in mir na Balkanu, na katerem so sodelovali voditelji katoliške cerkve, pravoslavnih in luteranskih cerkva ter islamske in judovske skupnosti Slovenije in Balkana. Srečanja se udeležila tudi delegacija svetega sedeža iz Vatikana in predsednica republike Nataša Pirc-Musar. Ta je v svojem nagovoru verske voditelje pozvala, naj svojim zgledom in delovanjem prispevajo k premagovanju razlik na Balkanu ter podprla evropsko perspektivo te regije. V politiki veliko govorimo o evropski perspektivi Zahodnega Balkana. To je seveda le prvi korak, ki pa še zdaleč ni oziroma ne sme biti floskula. Ko govorimo o evropski perspektivi Zahodnega Balkana, mora to pomeniti, da si iskreno želimo, da Zahodni Balkan postane del Evropske unije. Tudi tamkajšnji prebivalci in prebivalke morajo to preprosto začutiti. Da so zaželeni in da si seveda tega tudi sami želijo. Sama si tega zelo želim. Kot si tudi želim, da voditelji teh držav spoznajo, da bodo močnejši, če bodo del evropske integracije in da se je zato kdaj čemu treba tudi odreči. Če kdo, potem vi, lahko naredite velik, celo odločilen korak v smer sodelovanja, medsebojnega razumevanja, odprave delitev, sprejemanje drugačnosti in raznolikosti kot sestavnega dela naših družb in razumevanja vključujoče vizije prihodnosti. Če koprski škof monsignor Juri Bizjak po zaključku foruma nakazal dolgoročno rešitev za mir na Balkanu, je potrebna vzgoja. In tu mogoče, tu je en vidik, recimo na novo načinu se lahko tu predstavi, ampak tu bi rekel, na splošno pogledano se mi zdi, da bi lahko več naredili ravno z vzgojo. Je predsednica razložila, zakaj so taka srečanja pomembna? Jaz sem z največjim veseljem sprejela povabilo Slovenske cerkve, da se udeležim tega ekumenskega srečanja
Namreč, odkar sem postala predsednica, in to je šele 5 mesecev, ne, je regija Zahodnega Balkana konstantno na dnevnem redu politikov in v Evropski uniji in v svetu Evrope. In zelo se mi je prav in izjemno, izjemno koristno, da tudi religije te regije povedo svoje. In tisto, kar smo danes slišali, smo pričakovali. In res sem vesela, da so vsi predstavniki vseh religij govorili praktično isto. Mir, sožitje med narodi, veste, na koncu več nas je to reklo, zagotavlja tisto osnovno človekovo dostojanstvo, brez katerega miru nikoli ne bo. In sporočila vseh religij so v tem segmentu jasna. Sama sem v svojem govoru povedala še eno stvar, da je pravi čas, da so se predstavniki verskih skupnosti sestali in da je pravi čas, da regiji Zahodnega Balkana sporočimo, da jim je mesto v Evropski uniji, da morajo zbrati vse moči in politično voljo, da bodo naredili vse te prepotrebne korake. Po zaključku foruma se vatikanski državni tajnik kardinal Parolin srečal s predsednico države in predsednikom vlade Robertom Golobom. Ministrstvo za javno upravo je v izhodiščnem predlogu odprave plačnih nesorazmeri predvidelo, da se izhodiščni plačni razred za svetovalne delavce v vrtcih in šolah zniža za 3 plačne razrede. Tako bi bil ta po novem nižji od izhodiščnega plačnega razreda za učitelje. To nas je seveda zelo razburkalo, a ne naše mnenje in zato smo se potem tudi odločili, da seveda stopimo skupaj in vladi povemo, zakaj smo deležni višjega plačila in jim tudi nekako namignili tudi o tem, kaj mi sploh počnemo. Ni pa vsem jasno, iz katerega razloga se je vlada odločila za poskus nižanja plač svetovalnih delavcev. Ti so namreč pričakovali ravno obraten izid, saj je potreb po tem kadru vsako leto več. Prav tako pa se tudi povečujejo zahteve po posebnih znanjih, ki so za ta poklic potrebna. Mi smo že v preteklosti zahtevali, da se naše delovno mesto ovrednoti enako kot učitelja razrednika, se pravi en plačni razred više od vzgojiteljev in učiteljev, do česar potem ni prišlo. In zato smo bili zdaj še toliko bolj šokirani, ker so nas postavili pravzaprav 2 plačna razreda nižje, kar pa je neto približno okoli 100 evrov nižja plača. Ne. S tem, da moram povedati tudi to, da za vzgojitelje izobrazba zahtevana za to delovno mesto je nižja od zahtev za svetovalnega delavca. Svetovalni delavci so se na predlog odzvali z dopisom, ki so ga naslovili na vlado. V njem vlado opominjajo, kaj vse so njihove delovne naloge in opozarjajo na škodljive posledice takega manevra. Svetovalno delo v vrtcih, osnovnih šolih, srednjih šolah in dijaških domovih se med seboj razlikuje, kajti delamo z različno populacijo. V vrtcih delamo veliko z otroki s posebnimi potrebami, se pravi pripravljamo dokumentacijo, pripravljamo možnosti za pomoč otrokom, smo koordinatorji za izvajanje dodatne strokovne pomoči, svetujemo vzgojiteljem v zahtevnih situacijah in prav tako tudi vodstvo. V osnovnih šolah delajo svetovalni delavci podobno, se pravi se ukvarjajo z otrokami s posebnimi potrebami, prav tako svetujejo tudi novincem, se pravi prvošolčkom in tudi kasneje pomagajo pri nacionalnih preverjenih učiteljem, svetujejo prav tako v kriznih situacijah, kjer morajo reagirati zelo hitro, sodelujejo z vodstvom in prav tako v srednjih šolah in dijaških domovih, kjer se opaža porast socialnih in čustvenih težav, duševnih težav pri mladostnikih, so pogosto tisti kader, ki nadomešča psihologa, ki nadomešča tiste kadre, ki jih zdaj trenutno ni mogoče dobiti. Svetovalni delavci opozarjajo, da bi bila posledica nižanja plač lahko tudi odhajanje kadra iz vzgojno-izobraževalnih ustanov. Sem tudi zaradi tega, ker ne bodo občutile, da so za to delo ovrednotene primerno in tudi primerno plačane. Hkrati pa bo tudi to en zelo nezaželjen poklic med mladimi, ki se zaposlujejo. A ne? In to lahko prinese dolgotrajne posledice za družbo, kajti če ne bomo zdaj zagotavljali pomoči, ustrezne pomoči za otroke in mladostnike, ki se srečujejo s takšnimi in drugačnimi težavami, bo to se poznalo tudi v družbi. Na vladni predlog so se kritično odzvali tudi v Sindikatu vzgoje, izobraževanja, znanosti in kulture Slovenije.
Prav tako pa so svoje nestrinjanja izrazili predstavniki pedagoških fakultet, ki menijo, da gre pri tem za neupravičeno razvrednotenje dela svetovalnih delavcev. Mestna občina Koper je v začetku junija ponovno pridobila certifikat kakovosti, ki temelji na sistemu vodenja kakovosti občinske uprave. Slednjega prejema že 20 let, prvič ga je prejela leta 2003. Presoja sistema je potekala v skladu z zahtevami mednarodnega standarda za vodenje kakovosti ISO 9001-2015, ki temelji na 8 načelih vodenja. Presoja temelji na osredotočenosti na odjemalce, vodenju, vključevanju ljudi, procesnih in sistemskih pristopih, nenehnem izboljševanju, odločanju na podlagi dejstev ter vzajemnih odnosih z dobavitelji. Presojevalca iz presojevalske družbe Biro Veritas sta izpostavila tudi to, da koprska občina zagotavlja ustrezno število zaposlenih s kompetencami in izkušnjami, kar omogoča nenehno izboljšavo. Včerajšnja seja koprskega občinskega sveta je potekala precej mirno. Točke so sprejemali praktično brez razprave. Sta se pa pri točki o podelitvi koncesije za upravljanje javne službe na področju zobozdravstvenega varstva odraslih in mladine oglasila svetnika Levice in Socialnih demokratov. Kot nam je povedala Jadranka Šturm-Kocjan, je temeljni problem v tem, da dodatnega koncesionarja pravzaprav ne potrebujemo. Ja, srž problema je, da mestna občina Koper bo podelila dodatne koncesije za zobozdravstveno varstvo odraslih in mladine. Z kolegom sva nasprotovala temu, zato ker meniva in tudi sama menim, da trenutno ni potrebe po dodatnih koncesijah, tudi taka informacija imam iz zdravstvenega doma. Zdravstveni dom bo tudi jeseni zaposlil 2 nova zobozdravnika za odrasle. Za področje mladine pa so mi rekli, da trenutno ni prevelikih, predolgih čakalnih vrst, da je zadeva relativno dobro urejena. Drugi razlog je pa to, da mislim, da bi morala mestna občina Koper vložiti več napora v to, da bi krepila javno zdravstvo in poskušala pomagati oziroma v sodelovanju z zdravstvenim domom omogočiti, da se vsa ta zdravstvene storitve izvajajo v javnem zdravstvenem zavodu. Razlog za razpis koncesije naj bi bilo pomanjkanje prostorskih pogojev in kadrov. Na moje vprašanje že prej, ko smo se pogovarjali o dnevnem redu seje občinskega sveta, so mi nakratko odgovorili, da je zdravstveni dom odgovoril, da nima ne prostorskih, ne kadrovskih pogojev za dodatno izvajanje teh storitev, kar po moje ne drži. Med številnimi točkami dnevnega reda je občinski svet dokončno sprejel tudi odlok, s katerim je razdelil ustanoviteljske in kapitalske pravice v javnih zavodih, ki jih deli z občino Ankaran. Piranski občinski svet je na seji v ponedeljek sprejel rebalans proračuna. To so storili, da bi piranska občina lahko pravočasno sanirala parket v športni dvorani v Luciji, ki se je zaradi izlitja vode v mesecu maju zelo poškodoval. Občina načrtuje celoten projekt prijaviti na letošnji razpis Ministrstva za gospodarstvo, šport in turizem za sofinanciranje investicij vezanih na obnovo športnih dvoran in zunanjih površin. Razpis se zaključi 3. julija, zato je občina morala izpolniti pogoj in projekt vključiti v proračun z rebalansom proračuna. Svetniki so sprejeli sklep, da se ta projekt izpelje ne glede na to, ali občina pridobi nepovratna sredstva sofinanciranja investicije od države. V primeru, da ne bo pridobila sredstev od države, bo prerazporedila sredstva iz drugih proračunskih postavk. Poleg saniranja športne dvorane so v rebalansu proračuna upoštevali tudi sanacijo elektroinštalacije v osnovni šoli Cirila Kosmača v Piranu in ureditev otroškega igrišča pri enoti vrtec Barčica v Portorožu. Ta teden je v Izoli potekalo zasedanje biroja Barcelonske konvencije o varstvu morskega okolja in obalnih območij Sredozemlja. Tokratno zasedanje biroja je bilo namenjeno pripravi na 23. zasedanje pogodbenic Barcelonske konvencije, ki se bo zgodilo ob koncu letošnjega leta. Takrat bo Slovenija v Turčjo prevzela 2-letno predsedovanje konvenciji.
Glavni poudarki slovenskega predsedovanja bodo nadaljno povezovanje celovitega upravljanja z obalo ter vključevanje mladih v načrtovalske procese ukrepov. Slovenija bo, kot je rečeno, nadaljevala zastavljeno pot in jo pospešila, upamo, z razglaševanjem, vzpostavljanjem in razglaševanjem zavarovanih območij na morju z našo zelo pomembno vlogo pri povezovanju celovitega upravljanja z obalo in prostorskem načrtovanju na morju. Tukaj je treba povedati, Slovenija naredila velik korak naprej in je pred našimi sosedami in Evropska komisija računa na našo aktivno vlogo pri širjenju tega procesa za tako imenovanimi modrimi in zelenimi koridorji v regiji Jadrana in Ionije in širše v Sredozemlju. To je zelo pomembna prioriteta. Druga prioriteta, ki je se pridružil tudi urad predsednice države in je močno podprta, je vključevanje mladih v proces izboljševanje programov izobraževanja na vseh ravneh za te vsebine in vključevanje tudi mladih v načrtovalski proces ukrepov za zmanjševanje negativnih učinkov podnebnih sprememb tako na kopnem obali kot na morju. Zasedanje Barcelonske konvencije bo potekalo v decembru, na njem pa pričakujejo več 100 udeležencev. Udeležila se ga bo tudi predsednica Slovenije Nataša Pirc-Musar. Društvo upokojencev iz Svetega Antona v letošnjem letu praznuje 30-letnico ustanovitve. Osrednjo slovesnost je društvo priredilo v soboto 17. junija v prostorih zadružnega doma. Društvo danes šteje 149 članov in predstavlja pomemben del vaškega življenja. Moram povedati, da je bilo ustanovljeno 26. maja 1993. leta, se pravi, da danes slavimo 30-letnico društva in takrat jih je bilo pa 21 pri ustanovitvi. Večina članov je vaščanov iz Svetega Antona, nekaj pa jih je tudi iz bližnjih pobegov in Čežarjev. Njihove prireditve velikokrat privabijo tudi ljudi iz drugih bližnjih krajev, saj so precej aktivni in pravijo, da se vedno kaj dogaja. Organizirajo različne delovne akcije, čiščenja vaških poti in okolice, poskrbijo, da so malčki v začetku šolskega leta varni v prometu, prirejajo organizirano vadbo za boljšo gibljivost, kofetarice, ki se družijo v vaški hiši kulture, pa so ustanovile pevsko skupino, ki jih razveseljuje na srečanjih. Čez leta lahko povem, da prirejamo dvakrat na leto izlete, piknik po leti, imamo prednovoletno srečanje. Moram povedati še to, da vsako leto vsem, ki slavijo polno letnico rojstva in pošiljamo čestitke in konc leta ponavadi obiskujemo starejše od 80 let, jih pri obisku jih malo skromno obdarimo in rekel, poklepetamo, govorimo in vidimo, v kakšnem stanju so, kako živijo in to je v glavnem bistvo vsega. Program Društva upokojencev sicer sooblikuje 30 aktivnih članov. Mi smo tudi v sklopu penzionistov, je naša skupina, enih 12, do 12-15 žensk, smo kafetrce, se dobimo vsako sredo, kaj poklepetamo, kaj ugovorimo, se kaj ne smejemo in tudi zapojemo. Tako da je kakšenkrat za naše, ne kakšenkrat, večkrat, kadar imamo tle kakšno prireditev, tudi zakantamo samo za naše ljudi, ne za zunaj. Smo se res dobili ko ena familija, da se zastupimo in smo vse zadovoljne. Kljub raznolikim aktivnostim in številnemu članstvu pa si v društvu želijo, da bi se jim pridružili tudi mlajši upokojenci. Upokojenci, ko gremo enkrat v pokoj, ni lepo, da se odstranimo, da gremo, da se zapremo sami vase, in tako naprej. Je lepo, da smo med ljudmi, da sodelujemo, da se družimo, zaplešemo in tako naprej. Ne. Problem našega društva je tem, da se mladi upokojenci, ti, ki se danes upokojujejo, ne, nočejo, ne prihajajo k nam. Slovesnost ob 30-letnici so sicer popestrili s slavnostnim govorom in glasbenim programom, ki mu je sledilo druženje ob večerji. In prav druženje ostaja osrednji namen njihovih aktivnosti.
Poslanstvo v bistvu je, da združujemo te ljudi, ko enkrat končajo, za svojo delovno dobo, starejši so, ostanejo osamljeni, rabijo pomoč, rabijo razgovor, rabijo druženje in mislim, da to, ta organizacija prav temu pripomore, da če ne drugega, vse parkrat na leto se skupaj dobijo s prijatelji, s kolegi, se pogovorijo, povejo tudi svoje težave, tako da cilj tega je, da je tako medsebojno povezovanje. Včeraj na atletskem tekmovanju slovenskim tekmovalcu ni uspelo končati teka na 5000 metrov. Na srečo mu je hrvaški sotekmovalec priskočil na pomoč. Poglądamy na wyniki, bieg na 5000 metrów. Elżan Bibic wygrywa najlepszym wynikiem w tym sezonie dla nas. Ciao! Ponovno pozdravljene in pozdravljeni v novi epizodi Kulturnega napovednika. Zadnji teden v juniju bo zelo glasbeno obarvan, zato sem prepričana, da bo vsak od vas lahko našel kaj zase. Na Obali se bo odvijal mednarodni folklorni festival, v nekdanjem koprskem skladišču Soli Libertas pa se bo otvorila razstava imenovana Vizije. V soboto 24. junija bo ponovno čas za vaško fešto. Tokrat se bo šagra odvijala v Bertokih s pričetkom ob 19. uri. Za dobro vzdušje na plesišču pa bodo poskrbeli DJ Lovro, Neme Jugat in Majka. Istega dne se bo v placu pod Belvederjem pričel cikel dogodkov Noro poletje na placu. Začetek poletja bosta ob 8. uri otvorila Stevo in Žučo. Skupaj preigravata glasbo primorskih avtorjev in istrsko ljudsko glasbo. Istega večera se bo koncert odvijal tudi v Izolskem parku Pietro Coppo ob 20. uri in 30 minut. V parku bo tokrat nastopila vokalna zasedba Jazzva, ki je pred kratkim izdala nov album Clearness. Ta naj bi se malo razlikoval od prejšnjih, ker je žanrsko bližje progresivnemu roku kot pa klasičnemu jazzu. Prav tako v soboto bo na oder amfiteatra Auditorija Portorož stopila skupina, ki šteje že več kot 55 let. Zasedba prepeva o tem, kako ne bo pozabila na stare čase. Faraoni bodo nastopili s prijatelji, s koncertom pa bodo pričeli ob 21. uri. V nedeljo 25. junija bo v Izolskem parku Pietro Coppo predstava za otroke. Ob 17. uri si boste lahko s svojimi mlajšimi prijateljicami in prijatelji ogledali predstavo Na čira barki. Ta skozi zgodbe, ki se odvijajo na palubi, odpira vprašanje o zdravju in s tem najmlajši spodbuja k zdravim navadam. Prepričana pa sem, da lahko od predstave kaj odnesete tudi starejši. V ponedeljek 26. junija se bo v Auditoriju Portorož odvijal nastop imenovan Z vseh vetrov nas pesem povezuje. Oder bo tokrat zasedel portoroški zbor z gostoma Tinkaro Kovač in Boštjanom Petrinačem. Koncert pa se bo pričel ob 20. Od 27. junija pa vse do 1. julija se bo na Obali odvijal mednarodni folklorni festival. Njegov namen je javnosti predstaviti folklorne plese, glasbo, petje in kulturno pestrost sredozemskih držav. Odvijal se bo na Tartinijevem trgu in trgu 1. maja v Piranu, v Auditoriju Portoroškega kongresnega zdravilišča, na Karpačevem trgu v Kopru in ne nazadnje na Manzioljevem trgu ter Lonki v Izoli. V četrtek 29. junija se bo v nekdanjem skladišču Soli Libertas ob 8. uri otvorila razstava Vizije. Delo vizualne umetnice, performerke, ilustratorke in družbene kritičarke Samire Kentrič bo na ogled do 2. septembra. Istega dne se bo v križnem hodniku minoritskega samostana v Piranu pričel prvi dogodek piranskih glasbenih večerov. Koncert komorne glasbe, na katerem bosta nastopili Eva Bonifacio s klavirjem in Lea Tvrtković z violino, se bo pričel ob 21. uri. V Izolskem parku Pietro Coppo pa bodo nadaljevali s ciklom dogodkov Poletje v Izoli. Zadnji dan meseca junija bo Izolo ob 20. in 30 minut obarvala glasba solističnega kantautorja Simona Fugine, ki nastopa z imenom Kulšrank. Prisluhnimo skladbi Samo še to noč iz novega albuma Konec nekega obdobja. Naj se ti ne zdi, Platoneva na dno, ne vidim.
Prav tako v petek pa se bo v amfiteatru Auditorija Portorož odvijala še predstava Hodim po cesti in objamem drevo. Ta naj bi bila hit komedija srbskega televizijskega, filmskega in gledališkega zvezdnika Andrije Miloševića. Predstava govori o sinu edincu in njegovemu odnosu z mamo, ki ima pri vsem glavno besedo. Skupaj skozi različne samske dame iščeta ta pravo, ki bi mu olajšala težave z zlomljenim srcem. Hvala za pozornost in se vidimo naslednjič.